Lep pozdrav. Zdravstveni inšpektorat je konec julija prejel 3 prijave, da naj bi 3 cepilni centri v državi domnevno izdajali potrdila o cepljenju osebam, ki se niso cepile. Med temi cepilnimi centri sta tudi zdravstvena doma Krško in Brežice. Iz obeh zdravstvenih domov so nam pristojni po telefonu povedali, da dokler strani policije in zdravstvenega inšpektorata ne pridobijo uradnih podatkov, ne dajejo izjav o očitanih nepravilnostih, za katere so tudi sami izvedeli iz medijev in niti natančno ne vedo, kaj jim očitajo. Sta pa obe ustanovi na svojih spletnih straneh objavili sporočili za javnost, v katerih očitke ostro zavračajo, saj menijo, da so takšna dejanja nemoralna in nesprejemljiva, ter se hkrati zaradi po njihovih besedah, domnevnih in lažnih očitkov počutijo prizadete. V obeh ustanovah še poudarjajo, da si vse skozi prizadevajo za čim večjo precepljenost prebivalstva na njihovem območju, ter da jih preseneča posredovanje informacij strani Zdravstvenega inšpektorata Republike Slovenije in policije v javnost, še preden so obravnavane in raziskane. Pravijo še, da s takšnimi dejanji posamezni deležniki ne prispevajo k povečanju zaupanja v cepljenje, rušijo že vzpostavljeno zaupanje in prizadevanje za čim boljšo precepljenost.